Lep pozdrav vsem. Vendar epizode podcasta objavljamo vsako sredo. Danes je 14. marec, mednarodni dan števila pi, in sem se izjemoma ta teden odločila, da bom posnela 2 epizodi podcasta oziroma eno epizodo v 2 delih. V tem današnjem delu bom povedala, zakaj obstaja dan števila pi in kaj sploh je število pi. Torej, zakaj je število pi tako pomembno v matematiki? Pi je 16. črka grške abecede, v matematiki pa se uporablja za posebno število in predstavlja razmerje med obsegom kroga, torej to je razdalja okoli roba kroga, in njegovim premerom. Premer pa je razdalja od enega roba do drugega, merjena naravnost skozi središče kroga. Pi, ki ga lahko najdemo na skoraj vseh področjih matematike in fizike, je tako imenovana matematična konstanta in njegova vrednost je otprilike 3,14159, ne glede na to, kako velik ali majhen krog je. Vendar je pi tudi tako imenovano iracionalno število, neponovljivo število z neskončno vrednostjo ali z drugimi besedami, števila za decimalko se nadaljujejo v neskončnost. Kljub temu je nešteto navdušencev po vsem svetu dobilo navdih, da so poskusili srečo pri pomnjenju in recitiranju števila pi na čim več števk. Japonski mojster spomina Akira Haraguchi je neuradni rekorder v pomnjenju števila pi. Leta 2006 je na pamet povedal 111.700 števk konstante, ampak Guinnessova knjiga rekordov tega poskusa ni potrdila. Njihovo najvišje priznanje pripada Indijcu Rajvirju Mini, ki je leta 2015 v 10 urah zrecitiral 70.000 številk. Najstarejše pisne ocene števila pi, ki so v mejah 1% prave vrednosti, izvirajo iz starega Egipta in Babilonije in so stare skoraj 4000 let. Ena babilonska glinena tablica je pokazala, da je pi 3,125. Egipčanski papirus Rind iz leta 1650 pred našim štetjem pa da je število 3,1605. Kasneje, okoli leta 250 pred našim štetjem, je veliki starogrški matematik Arhimed z uporabo algoritma, torej urejenega niza pravil, uvedel nov na geometriji temeljoč pristop, s katerim je približno določil vrednost števila pi v določenem območju in ugotovil, da je mogoče konstanto uporabiti za izračun površine in prostornine krogle. V novejšem času so se pojavili računalniki, ki so navdušencem števila pi omogočili, da so ga izračunali z astronomsko visoko natančnostjo, ki daleč presega vse, kar so si Arhimed in njemu podobni lahko zamislili. Na primer, novembra 2011 število pi je izračunano z natančnostjo več kot 22.000 milijard decimalk z uporabo računalniškega programa Y-Cruncher. Računalnik, ki je bil uporabljen za ta izračun, je vseboval 24 trdih diskov in 6 terabajtov pomnilnika za shranjevanje ogromne količine podatkov, potrebnih za obdelavo številk. Če si ne morete predstavljati, kaj pomenijo tiste številke, ne skrbite, eno epizodo bom posvetila prav superračunalnikom in vam takrat bo bolj jasno. Izračunavanje števila pi s takšno natančnostjo ima le malo praktične uporabe, razen za testiranje superračunalnikov in visokotehnoloških algoritmov, saj večina znanstvenih uporab zahteva le nekaj 100 številk ali manj. Na primer, NASA v svojih izračunih za pošiljanje vesoljskih plovil na druge planete uporablja največ 15 številk. Recimo z 39 številkami števila pi bi lahko izračunali obseg znanega vesolja z natančnostjo do širine enega vodikovega atoma. Kljub temu samo število pi je zelo uporabno v recimo trigonometriji in geometriji, ki sta zelo pomembni veji v arhitekturi in robotiki.
Toda število pi ima nešteto aplikacij zunaj geometrije in trigonometrije. Znanstvenikom pomaga, da razumejo fenomene in objekte v naravi, ki vsebujejo krožne oblike, kot so kroženje planetov ali pa koncentrična valovanja, ki nastanejo, ko kamen pade v vodo. Pravzaprav je pi uporaben za opisovanje vsega, od svetlobnih in zvočnih valovanj do upogljivosti rek. Pojavlja pa se celo v izračunih, kjer krogov ni videti, kot je Eulerjeva identiteta, verjetnostna formula, ki se ji reče, da je najlepša v matematiki. Dan števila pi je leta 1988 prvič organiziral fizik Larry Shaw iz raziskovalnega muzeja v San Franciscu. Prvo praznovanje pa je vključevalo uživanje pite, tradicija, ki se nadaljuje še danes. 14. marec ali 3/14 je bil izbran kot sklicevanje na prvi niz števil v konstanti. Če vas zanima, kako je videti število pi, je na sliki njegovih prvih 1000 številk. Ker je cel ta teden, drugi teden marca, posvečen matematiki, naslednja epizoda, ki si jo boste lahko ogledali že jutri, bo govorila o pomembnosti matematike, tako v znanosti kot v vsakdanjem življenju. V uvodni epizodi podcasta sem povedala, da bom predstavljala ženske, ki so zelo pomembne v STEM področjih ali podjetništvu, in ta teden bom predstavila eno izjemno pomembno matematičarko. Hvala za ogled in vljudno vabljeni, da si ogledate ali poslušate tudi našo naslednjo epizodo. Da boste vedno obveščeni o novih epizodah, vas vabim, da sledite našemu YouTube in Spotify kanalu Žene, nauka, biznis. Najdete nas lahko tudi na Instagramu in TikToku. Vaše predloge, pohvale ali kritike nam lahko posredujete prek družabnih omrežij ali pa na e-mail naslov podcasta. Hvala še enkrat in se vidimo v naslednji epizodi.